Zahvaljujem se predsedniku za besedo in lepo zdrav v imenu skupine ZKB Mladi. Leto 2020 je skupina začela s polno paro. Januarja in februarja se je skupina nekajkrat sestala in imela v planu za leto 2020 sledeče pobude. Srečanje za mlade člane, sodelovanje na dogodku DM+, Aperi Banking, sodelovanje na državnem forumu mladih članov. Ko smo začeli z načrtovanjem prvega dogodka, srečanje za mlade člane, je izbruhnila epidemija, kakršne si nobeden pričakoval. Marca je tako začel lockdown in vse planirane pobude so splavale po vodi. Na programu sta bila letos kar dva državna foruma mladih članov. Federkasse se je nato odločila speljati prvega v digitalni obliki in sicer 2. maja 2020. Tega se je naša skupina udeležila z domačega kauča. Tema srečanja je bila i nuovi confini tra sostenibile e sostenibile, lavoro, ambiente, salute. Spregovorili pa so profesor na Politecnico di Milano Elena Granata, Leonardo Becchetti iz Univerze Tor Vergata v Rimu in predsednik Federkasse Augusto Dell'Erba. V poletnih mesecih, ko se je pandemija rahlo ublažila, se je skupina ZKB Mladi skupaj z Banko Prima Kasa in Zadružno banko iz Turjaka odločila organizirati sklop izletov s kolesi in z kolesi s kulturnim pridihom. Program je predvideval 5 izletov ob sobotah v septembru in oktobru. In sicer 12. septembra in Leggio in ponovno odkrita umetnost, 19. septembra Strelski jarki na Krasu, 26. septembra San Daniele in Hospitale Svetega Ivana Jeruzalemskega, 3. oktobra Podburje in 10. oktobra Laško. Pobuda je pritegnila zanimanje članov in kar hitro so se zapolnila vsa razpoložljiva mesta. 19. septembra je bil prvi izlet v režiji ZKB. Štartali smo iz spominskega parka Redipulja in se podali do muzeja Prve svetovne vojne na Debeli griži, kjer smo si ogledali jarke z gonovinarjem Mitjo Juren. Po ogledu teh smo po gozdnih stezah šli do bunkerja hladne vojne v bližino vrha Svetega Mihaela in sledila je pogostitev v Lokandi Devetak. S polnimi želodci smo si ogledali še Brestovec in nato se vrnili na štartno točko. 3. oktobra, ko bi se moral odvijati drugi izlet naše skupine, nam vreme ni bilo naklonjeno in smo se odločili za kasnejši datum, 18. oktober. Žal se je epidemiološka slika v Italiji hitro poslabšala in zaradi omejitev previdnostnih ukrepov smo morali izlet prenesti. Planirali smo, da ga bomo organizirali v pomladi 2021. Vse pa je odvisno od splošne situacije in previdnostnih ukrepov, ki jih določajo oblasti. V upanju, da se bo situacija izboljšala in da se kmalu spet vidimo, lep pozdrav vsem.